Tu sem. In že smo nazaj, torej na prvi Facebook Live veselici. Z malce prekinitve, se veste, ko nekaj delaš prvič, se vse tudi prvič zgodi. Verjamem, da ste z nami še zmeraj in da ste že nazaj. Perel Ušin je svoje odpel, brez skrbi, če ste karkoli zamudili. Televizija Celje je vse skupaj posnela in vse skupaj boste lahko videli tudi v posnetku. Kdaj, kako in kaj, spremljajte Facebook, spremljajte gasilce iz prostovoljnega gasilskega društva Gotovlje, spremljajte televizijo Celje in tam boste lahko videli tudi vse v posnetku. Če ne zdaj spremljate posnetku, tudi zdaj lahko darujete za gasilce, torej za njihovo novo cisterno, za njih in seveda za vse vas. Gasilci seveda so tukaj zato, da delajo za vse nas, danes pa mi delamo za njih. Spremljamo prvo Facebook Live veselico, ansambl Dar in pa seveda Perel Ušin, vi pa preko SMS-ov pošiljajte GOTO 5 na 1919. Preprosto darujete 5 evrov in s tem torej pomagate tudi prostovoljnemu gasilskemu društvu. Kako jim še lahko pomagate? Hvala seveda vsem sponzorjem, ki so že in še bodo pomagali. Hvala pa seveda tudi vsem vam, ki darujete z SMS-i ali pa recimo naročite kakšen plato karton piva 24 odličnih različnih piv Green Gold, tudi tam po zniženi ceni in pa tudi tam je pivovarna dejala za vsak plato, ki ga boste naročili, bomo darovali 10 evrov za gasilce in za nakup njihove cisterne. In še en podatek, če se bodo zadeve umirile, potem drugo leto bomo skupaj uživo z ansamblom Dar in s Perolom Lovšinom, torej uživo prava tista gasilska veselica, kot smo jih vajeni, danes pa z gasilsko veselico nadaljujemo preko spleta, preko Facebook profila gasilskega društva Gotovlje in pa preko YouTube kanala Televizije Celje. Kako še lahko pomagate? Kot rečeno, preko SMS-ov GOTO 5 na 1919 z nakupom Green Golda, kupite cel karton in tako pomagate z vsakim ogledom, ko ste z nami in ko nas spremljate. Lahko pa preprosto tudi odtipkate doniraj gasilcem.si. Tam najdete še nekaj načinov. Recimo, lahko donirate 20 evrov brez kakršnega koli vložka, zmenjavo ponudnika, torej brez vašega lastnega finančnega vložka, lahko zmenjavo zavarovalnice dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Le v 3 minutah donirate 20 evrov. Na kakšen način? doniraj gasilcem.si. Pošljite SMS ali pa recimo kupite kakšne pralne maske za večkratno uporabo in tudi tako donirate 50% vrednosti vašega nakupa prostovoljnemu gasilskemu društvu Gotovlje. Pa tudi ne pozabite, da lahko donirate del svoje dohodnine, drugače bi šlo v državi nazaj, 0,5% od vas pa lahko gre tudi gotovljskim gasilcem. Več kot 5 milijonov tako se lahko zbere in tudi tukaj lahko pomagate. Obljubljali smo različne nagrade in čas je, da jih tudi podelimo za vse tiste, ki nas spremljate v živo. Pridno všečkate, komentirate, pošiljate fotografije in kakšne so nagrade, plato piva Green Gold, vožnja z novo cisterno, PGD Gotovlje in pa bon za 100 evrov hotela Anžalec. In plato piva dobi Jani Luskovec, ki nas spremlja iz Strunjana. Lepo zdrav tudi vsem, ki ste v Strunjanu in uživate na dopustu in na morju. Vožnja z novo cisterno PGD Gotovlje, Urban Oman, verjamem, da bo prav prišla in da bo prav prijetna. In pa v hotelu Anžalec, zakaj bo porabil 100 evrov, bomo videli Patrik Rajšp. Čestitke, hvala vsem, ki ste, hvala vsem, ki darujete in ki boste še darovali. Hvala seveda tudi vsem sponzorjem in hvala vsem tistim, ki spremljate prvo Facebook Live veselico. Ansambl Dar jo nadaljuje tudi z vašimi glasbenimi željami. Fantje so v tem času malce pobrskali, pregledali komentarje, izbrali kar nekaj takšnih, ki se jih vi želite in v naslednji rundi vam jih bodo zaigrali. Ostanite z nami, podprite gasilce in uživajte doma na varni razdalji v prvi Facebook Live gasilski veselici. Evo ga, draga družba, najlepša hvala, zopet smo z vami. Zdaj le ta trenutek pa naj prisluhne
PGD Pirešica in sicer za Matica bomo zdaj zaigrali eno posebno skladbico in to je Sem fantič mlad zavriskal. Gremo, Sučija, Matic! Sem fantič mlad na vasi zavriskal tja v goro, prisluhnil če oglasi, odmel sem in razno. Sonce sine, grem travnike kosit in vrnem se s planine, kot diva v glasne svit. Ne ljubi se, čuje si misli tako, ne pojdi moj fantič kosit na goru. Saj vim, da boš prišel, ko sonce gre. Čestitke nagrajencem, slišali smo, da je nagrada romala celo v Strunjan, kar smo zelo veseli. Ja, žal se vidimo šele čez par tednov, upam, da kmalo. Naslednja skladbica je za našega Janija, Ne reci nikdar. Gremo. Premalo sem poznal, a moje srce zaljubilo je. Hotilo je imeti to dekle. Že dolga leta sedaj za nama so, vem, da bilo sreče ni bilo za naju dva, premlada za ljubezen slabila. Gremo! Ne reci nikdar, da nisi ljubila me. Ne reci nikdar, da vse so le sanje bile. To si želim, da s mano živila bi, rad bi verjel, saj to naj ostane mi. Hey!
Ljubiti nekoga je kot v pravljici, a pravljica le v knjigi še živi. Naj naju vila zavidno ponese tja, zdaj prava je ljubezen tam doma. Sanje bile, le to si želim, da s mano živila bi, rad bi verjel, saj to naj ostane mi. To si želim, da s mano živila bi, rad bi verjel, saj to naj ostane mi. Rad bi verjel, saj to naj ostane mi. Evo ga, naslednja skladbica je za našega prijatelja Reneja in se glasi Slovenski vojak. Domen, da ima. Zdaj prišel sem tista leta, zdaj prišel sem tisti čas. Ko si zbere fantek leta, vsak večer grignejo vas. Sem slovenski fant z dežele, vstopam 20. pomlad. Ko zvečer konča se delo, grem svoj ljubci vasovat. Nocoj pa ljubica ti, nocoj srci me boli. Prišel sem po slovo, vojako pojdemo. Še prej, ko se poslovim, ti ljubca sričo želim. Počakaj me do takrat, ko več ne bom soldat. Dragi oče, draga mama, naj ne bo vam nič hudo. Nekaj časa bosta sama, potem bo pa spet lepo. Danes sonce naj ne greje, ko na pot odhajal bom. Branim slovenske meje in sva ljubi, dragi dom. Skuči, Rene! Tvoj srce me boli, prišel sem po slovo, k vojako pojdemo. Še prej, ko se poslovim, ti ljubce srečo želim. Počakaj me do takrat, ko več ne bom soldat. Poslovim, ti ljubce srečo želim, počakaj me do takrat, ko več ne bom soldat. Juhej! Evo in tudi naslednja skladbica je posvečena našim dragim poslušalcem, vam, ki nas spremljate, ki pridno pošiljate SMS-e GOTO5 na 1919, vam. In tebi, dragi Tomaš, pa naslednja skladbica v Dolini, Tihi. Vse najboljše za tvoj rojstni dan ti pošiljamo, fantje iz ansambla Dar. Zdaj pa, Domen, zaigraj in da zapojemo vsi skupaj za Tomaža. Gremo! Mraku se že mirno spava.
leti. Ja na okno otuż ne budę leti. I ja sprašuję, zakaj da še nie spi. Zakaj ta grenke są ze vriše si. Zakaj tak renke są ze bliższe si. Evo ga, lahko pozdravimo tudi PGD Zgornja Bistrica na pomoč. Hvala, ki nas spremljate. Hvala tudi vsem vam, ki pridno komentirate, ki ste z nami, ki držite pesti. Hvala. Slavček pel je, pel je pesem svoja, a jaz storila sem ljubezen svoja. A on načel je, odšel je daleč proč, zapil, zabriskal je v tiho noč. A on odšel je daleč proč, zapil, zabriskal je. Draga družba, na vrsti je še ena glasbena želja. Naj vam pa povem eno skrivnost, in sicer ura je 5 do 10. Mi vas pa lepo povabimo, da svoje glasbene želje še naprej pridno pišete v komentarje. Kaj ti od 12:30 naprej bomo pogledali vse glasbene želje, ki so napisane, in če bomo znali, bomo tudi zaigrali. Hvala lepa, že naprej se zahvaljujemo. Naslednja skladbica, naslednja glasbena želja pa je za Uroša, in sicer Meni ni za bogatijo. Gremo, Uroš, sučijo! Do denarja nič mi ni, meni ni za imenitnost, za častiše mar mi ni. Meni je za roke tvoje, meni je za tvoje oči, meni je za tvoje srce, ki ga ljubil bom se mi. Hey! Pozdravljamo tudi fakt, da je Sinja Gorica. Meni ni za bogatijo, do denarja nič mi ni. Meni ni za imenitnost, za častiše mar mi ni. Meni je za roke tvoje, meni je za tvoje oči. Meni je za tvoje srce, ki ga ljubil bom se mi. Za vse drugo nič mi ni, le verjemi, nič mi ni. Dale moja, moja, da si ti. La, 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 la. Dale moja, moja, da si ti. Hey! Yeah!
draga družba, tule vidim nekaj komentarjev. Lahko povem, da smo že zaigrali kar nekaj vaših glasbenih želja. Sigurno bo naslednja skladbica ena slakova, ker si veliko vas želi slakove skladbe. Naslednja je Čebelar za vse vas. Čebelar, pardon, ja seveda, Podekle, pardon, Podekle za vse vas slakove. Gremo. Lep zaris je samski stan, od fantov naj bo spoštovan. Ko šteje fant za dosti let, se hodi k ljubci gre. Tam je bil že mnogo krat, ne da se več mu vasovat. Še pridno sam doma zaspi, takole govori. A zdaj pa pojdem podeklet, ja daleč pod Gorjance. In jo pripeljem čez gori, čez tiste dolge klance. Le zanjo bije mi srci, pa za nobeno drugo. In deklica tam pod goru, mi ženka bo. Fant je zbrani za vasjo in pravijo, da draga bo za mojo ženkico. Kaj pa moram jaz za to, plačal bom še prav drago. Saj najlepšo diklico dobil bom za ženo. A zdaj pa pojdem po deklet, ja daleč pod Gorjance. In jo pripiljem čez gori, čez tiste dolge klance. Ne zanjo bije mi srci, pa za nobeno drugo. In diklica tam pod goru, mi ženka bo. Hej, skučijo! Tam pod goru mi ženka bo. Ja, takole, hvala lepa. Če pogledate naš ansambel celega, vidite, da je naš Marko zrastel največji. Prosim, da ga pokažete. 2 metra pa 1 centimeter, če se ne motim. Je prav? Tako, tako. Ko je bil on malo mlajši, pa malo mlajši, ga je mama pelola doktorjo, je rekla doktorca, gospa, kaj je z njim narobe? Je rekla mama, vete, gospa doktor, nič ni z njim narobe, vse je vredi, vulk je roste, samo luleka ima pa fest malega. Je rekla doktorca, gospa, vi se kar pomirte, vaš ne rabi biti nič strah, vi mu doma spečte, sam velik palačink, to ful pomaga za dolžino luleka, jel bo kar zrostal. Veš, da prideta domov, mama zvečer speče 0,5 metra palačink, pa pride Marko iz sobe, reče, mama, mama, kot te palačinke so vse za mene. Je rekla, Marko, ti 3 vzami, ostale so še pa za atja. Tako da, če imate jutre služajno, koliko je palačinke na meni, te vete za ko. Gremo, Marko. Kaj boš ti, mami, namigovala, do zdaj pa z drugim. Le plesala, kaj boš ti mene po strani gledala, saj nisi za me sediš pala. Hej!
za vsakom prihodil po vas in še bos. Al ti pa dobiš le figo pod nos. Hej! In potlej z mano pometala. Hey, hey! Si lepa, si zala, si take rasti, da si izmešala na vsak prste tri. Al mene zmešala, gotovo ne boš, saj taki sem dal. Al mene zmešala, gotovo ne boš, saj taki sem dal, že nekaj ljukaš. Juhej! Evo ga, zdaj pa pride ena skladbica, ki sicer po naravi konec, oziroma bliže se že konec poletja, ni še tako daleč. Eni še pridno uživate na morju in pod borovci, in tudi še kje druge na kakih piknikih, ampak vse eno, zdaj le pride ena lepa skladbica izpod vrha planin, glas harmonike. Nocoj je glas harmonike, spomine spit predrambil. Nekoč ta glas mehak in blag, srce mi je omamil. Gledate, da je ta napil, bil mnogo, mnogo bolj vesel. In fant, ki je takrat igral, si mene je izbral. Termine vse molčijo, zakaj, zakaj so zilega, mi ne odgovorijo. Ko zaigra harmonika, pa vidno me spominja, in kar ne more več srce, to ona mi pove. Na hitrco pogledamo na uro, 8 minut čez 10. Ne upominjam vas, da morate iti spat. Bog ne daj, poglejte v hladilnik, če je kaj dobrega za pod zob. Mi bomo pa zaigrali mačice, tako je. Evo, to sem hotel prej povedati, ja. Se pravi, letni čas je zdaj bolj primeren
kaka poletna, kaka lušna, ampak ne pozabite, najlepše spomladi, mačice. Znamilke pomladi, mehke tačice, mačice, solnične kotica, moje diklice. Na bregi, kjer sonce je ravno že stopilo sne, mačice, smejijo se v sončne dni. Ogromno ohce ti je že bilo v teh mesecih, dnevih, tednih na rahlem nožu, ali bo, ali ne bo, marsikdo je mogel predstaviti na kasnejši datum, marsikdo je predstavil celo na drugo leto, le kdo bi to bil. Naslednja skladbica, hvala, ja, smo dali še eno šanso. Naslednja skladbica je pa, ajde, za mojo drago, najin dan. Polna misa in svatostol, se veselijo, prepevajo. Tek sebi stisnem, zavriskam si, zdaj vim, da končno le moja si. Tvoj strogi oče, pa kar sedi, solzi požira in reče mi, ne pazi na njo, pokažem ti, če moji punčki se kaj zgodi. Živiti s tabo kot krasno panje, nocoj začel živeti bo. Razlega se skozi vas, na
je svoje, te stisnil bom, čez prag ponisel te v najin dom. Živiti s tabom bo kot praznovanje, nocoj začel živeti bom te sanje. Naj bom, da nama moč, da griva vanje, zgradiva skupaj si svoj svet. Si pred oltarjem mi obljubila, da vedno z mano boš kot dobra vila. Dokler nesreča ne bi svratarja, tvoj angel sreče bom in tvoja pravljica. Dokler ne srečam nebi svratarja, tvoj angel sreče bom in tvoja pravljica. Tvoj angel sreče bom in tvoja pravljica. Hej, evo ga, ja, čudovita skladbica. Najin dan, Vandrovci so bili tole. Zdaj pa... Ja, kak bi pa zgledalo, če bi domači, gasilci ostali brez glasbene želje za njih. Pa prejle sem videl med komentarje, komentirala tudi moja taščica, pozdravljam tudi njo, pozdravljam tudi moja starša, sigurno me gledata. Evo, zdaj le pride za gasilce iz Gotovelj in za vse čebelarje. Gremo, čebelar. Še enkrat. Šlo je za goro, mrak je padel na zemljo, pesem čerička sliši se, večernem počitku. V mojem srcu je nemir, na jesenski ta večer. Tiho stopim sam čez prah, gremo moj stari čebelnjak. Saj moje ste prijateljice, pozam bi vas nikdar. Prastari čebelar. Opa! Mojem srcu jesenski ta večer, čeliček pisem je odpil, a meni spomine čas je vzel. Kako lepo mi zašumijo, kako lepo mi zadišijo, srcu mi spomin. Na mlade dni budija, čebilice, čebilice, saj moje ste prijateljice, pozam bi vas mi dar. Za stari čebelar. Hey, hey, hey.
družba, gremo kar naprej. Ena slakova polka sledi visoko nad oblaki. Ne pozabite, še zmeraj lahko pišete v komentarje glasbene želje. Še ni prepozno, čez 10 minut bomo začeli izpolnjevati. Upam, da bomo znali vse, če pa kjera ne bo, bomo se pa potrudili po najboljših mečeh, pa poiskali kako pravo. Drugač pa goto 5 na 1919, vabljeni, da pritisnete kak evrič, evo, za gasilce. Zahvalil bi se tudi vsem sponzorjem, ki jim pomagajo. Mi smo ansambel Dar in smo z veseljem danes tukaj z vami. Gremo visoko nad oblaki. Šibaj! Visoko nad oblaki leti srebrna ptica, si brišem solze sreče izgubanega lica. Tako kot lastovica, hiti pod rodni krov, leti zdaj naša ptica, leti domov, domov. Peljala bela cesta je v širni svet nekoč, a brez lovisa sem očel. In skrival sem solze, a želje, da bi šel domov, volile so srce. Opa! Visoko nad oblaki leti srebrna ptica, si brišem solze sreče izgubanega lica. I ti pod rodni krov, leti znaj naša ptica, leti domov, domov. Pripil si spet na prsi bom slovenski nagedeč, čeprav srebro je živ lasi in mladih let ni več. Zavriskal bom s harmoniko, veselo bo zares in najbolj zalo deklico, izbral si bom za ples. Izgubanega lica, tako kot lastovica, piti pod rodni krov, leti zdaj naša ptica, leti domov, domov. Leti zdaj naša ptica, leti domov, domov. Leti zdaj naša ptica, leti domov, domov. Naslednja skladbica, tamle nekje se je pokazala med komentarji. Ja, samo malo, da najdem. Silvija Richter, Lunca, samo za tebe. Ko bo Lunca z neba zasijala, skupaj šla bova midva na pot. In oči mi bo široko podala, jaz objel te bom ljubica vroče, ti bo ljub mi boš dala slada. Kar bilo je takrat nemogoče, se izpolnil večerni bom mrak. So dolgo noč, mi v prsi srček nagaja, ko rik poje.
chleb vám i dva na půl. Полунца з неба застіяла, скупа йшла, бо вам мідла на пол. Тим очима бо широко подала, я собів тебе, драга, тепло. Я собів тебе, любить за вроче, і полюб мі бо ждала слада. Карвілує так рад немогоче, все ісповнив вечір і помрак. Evo, med komentarji se je našlo veliko glasbenih želja. Ena ali pa dve, mogoče tudi tri izmed njih sta bile, da bi zaigrali kakšno Modrijanovo skladbo. Seveda, Modrijanove skladbe tudi igramo in naslednja je prav tista, ena najbolj poskočnih njihovih. Bog te živi, gremo. Večer, ko zlato sunce spad za goro gri, se speremo in tuhtamo, kaj za najboljše bo. Zaspal je naš godovnik prav gotovo ži, pa nič ne ve, še sanja ne, kaj mu pripravljamo. Pozvoj, bo za prijatne spet prekratka noč, se pilo bo nazdravljalo do jutra bilega. Na mice zlato dobro bo pomoč, kot tiste dni, ko smo bili na vas in še doma. Bog te živi in še mnoga leta, skupaj preživeta, pustimo ti zimo. Od mače ti smi ti zvenijo, sem naj zaželijo, lepe srečne dni. Zasliši prvi znak in se napil, nam luč priže in sprejme se, lepo, da ste prišli. Čeprav je v leta zrela, zdavna že prišel, iskrit in zna, vesel za dva, mladenič ne nam spi. Do tvoj bo za prijatelj spet prekratka noč, svetilo bo nazdravljalo, do jutra bilega. Namice zlato dobro bo pomoč, kot tiste dni, ko smo bili na vas in še doma. Bog te živi in še mnoga leta, skupaj preživeta, poštimo ti si. Od mače,
družba, ja nobene Avstenikove še danes nismo. Domen, dajmo tisto. Na Roblek bom odšel, evo ga, za vse gasilce, za gasilce, PGT Gotovle pa še posebej. Zakaj ste sitni očka vi, prav nič vam pogodu ni, vas na mene krigate, vame se obrigate, a meni očka le se zdi, moja ljubca šično mi, ker me vidno karate, riparaj z druga. Rublek bom odšel, bom ljubco samo vzil. Tam, kjer sem bil mlad pastir, živel bom s ljubcem gorski mir. Tam gori bom ostal, bom kravce pasti gnal. Na Rubleku z ljubico, tam očka sreče bom kot malo gnor. Najlepša hvala, najlepša hvala PGD Gotovlje za tole izvrstno kasirsko veselico. Upam, da ste se, draga družba, imeli krasno z nami. Mi smo se definitivno imeli z vami, videli smo vaše komentarje. Zelo smo veseli, da smo lahko na tak način, čeprav malenkost teže, ampak vseeno sodelovali. Vse neizpolnjene glasbene želje, verjamem, da bomo nadoknadili tudi drugo leto, ko se zopet vidimo, takrat pa upamo, da ne po kameri. Zdaj bomo še zaigrali eno, dve, mogoče še najdemo kako glasbeno željo, ki se nam je izmuznila, potem pa bomo povabili na oder oziroma sem kaj za mikrofon še poveljnika PGD Gotovlje, Nejca Krajnca, da bo povedal tiste zadnje par besed za hvalo, za to, da ste vsi skupaj z nami. Mi smo ansambel Dar in želimo vam vse dobro, bodite zdravi, ostanite z nami še teh par pesmi in pa goto 5 na 1919. Se vidimo, zdaj pa ni veselice brez Golice! Thank you.
prele smo videli tam eno glasbeno željo, jaz samo hočem povedati en par komentarjev bi pa rad prebral, evo ga. Kaj imamo kaj lepega, lepo vas pozdravljamo, Matničani in Šeščani ob odličnem Green Gold pivu, Domen Kupec, Jan Marko, Leon Roškar, Uroš, Pražnikar, Anže Weber, evo ga, dajmo za te lepobe, ha? Tetka, povejte. Evo ga, kaj še imamo, kaj, joj, Nataša, še eno rundo, še eno rundo, ja, ni problema, mi las pijemo še več. A ne, se ne, hecam se, evo ga, takole gremo ga. Mi gasilci, tetka, povejte. Tetka, povejte, kje je tista hišica, kjer zacvetila je najlepša rožica. Tetka, povejte, ktira potok jabelja, da našel bom ljubico svojega srca. Tetka pa modro je odkimala z glavo, roža ovine vrško jo utrga kdo. Če je ljubezen sredi tvojega srca, te bo vodila na poti do tja. Na oknu hišice slonilo je dekle, ko sem prišel do tja, se je nasmihnila. Zaklenil svoje, jo bom srce. Kjer zacetila je najlepša rožica. Tetka, povejte, ktira pot do tja pelja, da našel bom ljubico svojega srca. Zdaj eno skladbico še vi. Veš, mi muzikanti, mi smo taki, mi ne moramo brez, da ni bi še eno polko zaigrali. Za vsa šmentena dekleta, tamle družba v Žičah, še kar ne spi, smo ugotovili in torej bomo zdaj za njih zaigrali še šmentena dekle, pa seveda za vse vas, ki nas še vedno v danu spremljate. Evo ga, dajmo, Domen. Zraven pa še druga dva, si bila zaljubljena, sem pa govorila si, le ti edini si. Opa! Ti si mislila tako, naj se za me tepejo, jaz se pa smejala bom, sem temu pisla. Zdravljite!
vidva si predivamo. Vsak že drugo ima dekle, ki mu zvesto je. Fante tri ljubila si, zdaj ostala sama si. Ko bom ja še srečen mož, ti stara teta boš. Tri ljubila si, zdaj ostala sama si, ko bom ja še srečen mož, ti stara teta, ti stara teta, ti stara teta, ti stara teta, ti stara teta boš. Hvala lepa, draga družba. Zdaj pa vabim na oder pred mikrofon še Nejca, da pove par besed, ansambel Dajer pa se priklonimo. Maše počakamo. Ok, Maše počakamo. Izvoli, Nejc. Hvala lepa. V imenu PGD Gotovle bi se vam res iskreno zahvalil za vse dogodke oziroma prispevke, ko ste nam jih posedali. Zahvalil bi vam še za tiste, kar nam jih bote prispevali. Taki dogodki so res bolj izjema kot pravilo. Upajmo, da se naslednjo leto srečamo v živo, tako smo se vsako leto pred gasilskim domom, da bo zadeva res taka, ko more biti. Zdaj bi pa vse skupaj povabil še, ker ansambel Dar še ne ve, ampak eno še bojo, ne? Ker eno še zmerom lahko, ker enega še pa lahko, tako Gringoldi pravijo. Tako da hvala v imenu PGD Gotovle, hvala, ko nas spremljate, hvala, ko nas še bote in lepo se imejte, hvala, živjo. Hvala, Nejc, bravo. Bravo, PGD Gotovle. Za pogum, da ste in da ste zmogli izpeljati tole zadevo, bilo je krasno, čudovito. Ja, mi smo se pa odločili za Napoljko in sicer nocoj je druga rekla mi za pleši. Če dolgo boš izbirala za ladiklica, to štila več ne boš, ostala brez moža. Sem dolgo hodil za teboj in verjel ti vse. Zdaj sem končno res poznal, da ne ljubiš me. Hey! Ja. Nocoj je druga rekla mi, tiste tri vesile, ki mi za manj želil slišati o tebe. Nocoj, joj, joj, je druga rekla mi, da ima me rada in da bom te prebolil, zjutram boš odšla. Štima! Ti o tebe, nocoj, joj, joj, je druga rekla mi, da ima me rada, in da bom te prebolil, zjutram boš odšla. Nocoj, joj, joj, je druga rekla mi, da ima me rada, vem, da bom te prebolil, zjutram boš odšla. Vem, da bom te prebolil, zjutram boš odšla. Juhej! Evo, draga družba, hvala lepa, mi smo ansambel Dar. Uživajte, lepo se imejte, priklon od nas.
je še kdo z nami. Ha?